Dobrodošli spet v oddaji Ambienti, kjer si zdaj zastavljamo vprašanje. Ali dajemo dovolj pomembnosti prostoru, kjer preživimo, no, v glavnem preležimo, tretjino svojega življenja? Spalnica je obvezen del vsakega stanovanja ali hiše. O pomembnosti spanca čivkajo že vrabci na vejah. Pa spalnim prostorom namenimo dovolj pozornosti? Kateri del pohištva ne manjka v nobeni spalnici? Postelja. Vsak ima najraje svojo in tako se tudi pri postelji potrdi znana teza o izrazitem individualizmu pri nas, Slovencih. Vsak med nami si idealno posteljo predstavlja po svoje. Lara, menda prespimo eno tretjino življenja, nekateri še več, ampak to vse kaže, da pravzaprav je zelo pomembno, v kakšnem prostoru, v kakšnem ambientu spimo. Res je. Sigurno je ena stvar ta, da toliko in toliko ur svojega življenja preživimo v tem prostoru, se pravi, mora biti zrak kakovosten, tudi svetloba, čeprav po noči spimo. Tako da sta oba faktorja enako pomembna, kot kar tudi v bivalnih prostorih, ki smo jih ponavadi zelo bogato opremljali s svetlobo in zrakom. Kaj moramo torej upoštevati, kadar smo se namenili prenoviti spalnico ali načrtujemo novo hišo? Neki tradicionalni 20-30 let nazaj logiki je bilo, da odmirimo nekako najslabši košček hiške, severno orientiran, vzhodno, za spalnico. Češ, tam bomo itak samo spali, pa tako naprej. Ni prav, da je pustimo tako malo govora, tako malo pomembnosti, kot smo včasih. Mi bomo ostali doma, mi odrasli, lastniki hiš, smo tam, kjer bomo bivali, naj bo temu primerna. Ko projektiramo hiše, so želje različne, kot smo si ljudje, ampak vse v resnici po svoje simpatične in povsem opravičljive. Recimo ta najbolj, zdaj, ko smo malo v zrelih letih, želje po dveh ločenih spalnicah, ker en ali drugi partner smrči. Ni več debate, konc heca, hočem se res naspati. Pa recimo, lepo prosim, a se da tako narediti, da ne bi mejili na otroške sobce, zvrati, da imava neko svojo intimo, ja, absolutno. Najbolj taka normalna je to, da si vsi želimo imeti garderobne sobe ločene, tisti, ki ostane, ne moti tega, ki spi, pa da je tudi kopalnica tam v sklopu garderobne sobe. Starši prosijo, a se da dati kakšno dodatno posteljico v prostor, ampak tako, da bo potem hitro to lahko šlo stran. Vsega mogočega se sliši in vidi, ampak ključne stvari in tudi popolnoma vsak naj ima točno tako, kot si predstavlja, nobenih trendov naj ne gleda, naj si uredi spanje, tako da mu bo udobno. Katere so osnovne značilnosti kakovostne postelje? V Sloveniji je zabavna mogoče ta stvar individualnost teh parametrov. Ne? Imamo ljudi, ki pridejo reče, ne, moja postelja nujno oska, 140 široka, da se s partnerco najdeva, drugi niti slučajno, 2,20 m med nama spita, najmanj dva otroka. Nekako skupne točke so udobnost, toplina, prijetno, mehko, tekstil veliko pomeni. Ne? Vi ste pred kratkim pravzaprav si omislili novo ležišče. Katere parametre ste pa vi upoštevali pri tem? To je hecna zgodba. Torej, začelo se je, ja, 11-12 let je minilo, je že ura zamenjati ležišče. In z tega, da bi menjali ležišče, smo na koncu menjali posteljo, na koncu smo menjali tla, predstavili elektriko, skratka prišla je popolnoma nova spalnica na istem volumnu, kar je tudi za arhitekta malo draž, češ, dajmo videti, kako se da drugače urediti prostor, ga živeti. Tako da prenova je bila potem korenita, pa soba je dobila še dodatno funkcijo, postala je delovna sobca, toliko da računalnik knjige lahko vzameš s sabo in je fajn, zelo fajn prostor. Posteljni sistem Box Spring mi je kot arhitektki všeč, ker je recimo postelja enakih dimenzij kot ležišče. To pomeni, da ni odvečnih vogalov, še oblazinjeno je, se pravi, se ne udarimo ob posteljo. Poleg tega nudi nešteto možnosti oblikovanja, širina, višina, res veliko individualnosti. Še nekaj mi je prišlo na misel, a pogosto srečujete situacijo, da ljudje priznajo, da kakšna žival spi z njimi? Ja, priznajo in se tudi ne sekirajo. Ne? Tudi mi se ne sekiramo več, tako da smo vsi tam nekje, da žival je spet prijetna, topla reč in če jo imaš na način, da je doma, da je čista in tako naprej, nobenih težav. Zdaj torej vemo, kako številnim zahtevam morajo ustrezati postelje pri Slovencih. Med posteljami, pri katerih bi odkljukali številne kvadratke, so tako imenovani box spring posteljni sistemi.
Posebnost Boxspring postelje je v tem, da kraljujejo v spalnici, zato jim pogosto rečemo tudi kraljevske postelje. To, da si lahko izberajo med 300 različnimi barvami, to je ljudem izjemno všeč, ker lahko zelo kombinirajo. Tudi arhitekti imajo to lastnost zelo radi. Če pogledamo tole spalnico, kjer je arhitektka lepo ujela barvo sten, barvo talnih oblog in barvo postelje v eno skladno celoto. Ena od posebnosti teh postelj je tudi ta, da odstopajo od običajne višine postelj. Višina postelj je vsako leto višja in tukaj je lahko tudi do višine 70 cm ali pa 75, to je višina mize, če tako rečemo. Ne? To je ljudem izjemno všeč, ker spijo tako malo kraljevsko. Kadar se stare postelje naveličamo ali pa je res že izrabljena, jo navadno zavržemo v celoti. Je to potrebno pri teh posteljah? Recimo, en od partnerjev, ki zdaj danes spi na vzmetnici, pa bi čez 10 let rad imel, se bom zmislil, vodno posteljo ali pa ležišče iz pene, bo samo tisto stran zamenjal, vse ostalo bo ostalo. Ali pa bi lahko zamenjal samo barvo, recimo. Vsa ostala postelja pa ostane in je tako bistveno bolj ekološka. Čeprav vidim, so lučke prižgane pod to posteljo, je to ena posebnost. Ja, to je ena od takih dodatnih opcij, lahko jih odsvetlimo od spodaj. Namreč ena od prednosti postelje je, da so postavljena na nogice. Te nogice so lahko zelo skrite. Spodaj, ko damo lučke, zvečer dobesedno zgleda, kot da lebdi v zraku. Spodaj pod posteljo je prostor, se pravi zelo preprosto čiščenje. Tisti, ki imajo robotke, pač se jim robotki sprehajajo pod posteljo. A lahko rečeva, da spite zdaj bolje kot prej na prejšnji postelji? Ja, definitivno. Vsakeč, ko se zbudiš v nečem, kar prej ni bilo tako, je en tak prijeten občutek in zjutraj in zvečer. Se pravi, zdaj po tem, kar ste povedali, imamo občutek, da ste zamenjali v tem prostoru vse razen partnerja. Ja, res je. Partnerja ne velja tako hitro menjati, priporočam daljše časovno obdobje, ker v resnici pol čas prideš spet na iste probleme, tako da raje spalnica kot partnerja. Še ena misel se mi je utrnila, ko že govorimo o spalnicah. Mislite, da obstaja na svetu kakšen otrok, ki se ne pride rad pocrkljat k staršem v posteljo? Seveda je postelja najprej za spanje, ampak v določenih življenjskih obdobjih je lahko tudi vir neprecenljivih spominov.